Mister Coffee nam nagaja. Pozdravljeni, prijateljčki moji. Ste se malo spraševali, kaj se dogaja z mojo šolo, kako mi je v šoli. Moje mnenje se od začetka ni spremenilo. Jaz komaj čakam vsak četrtek. Imamo se super, mentor je res ful fajn. Kakor sem že umela tudi on surfa, tako da vsakeč, kadar zjutraj pridem tja, se najprej malo pomenimo, pač kakšni so bili valovi, kje vse smo surfali in tako. In kar mi je fajn je to, da recimo trenutno nas je na tečaju, oziroma na tečaju smo tri punce, potem pa tu pa tam še kakšna pride zraven, ampak ja, no, večinoma smo samo tri, včasih tudi samo dve recimo in v tem primeru si lahko predstavljate, da je ta tečaj res tako ful individualen. Kar pomeni tudi seveda, da ima mentor potem malo več časa za moje vprašanja in tako, no, pač ja. Ful se mi zdi, da bom lahko veliko odnesla od tega, kakor pa ne, če bi bil primer, da je v razredu 30 folka. Sej pravi, meni je ful fajn in še posebej potem recimo, kadar imamo odmor za kosilo potem tudi. Razglabljamo naprej o vseh stvarih. Predvsem je ful fajn, ker se tako pogovarjamo čist random stvari v bistvu tudi v kulturi pa tu, ker zdaj jaz sem tam, bom rekla, Evropejka. Potem so pa še, ena punca je recimo iz Tajvana in druga je iz Vietnama. Potem včasih pride ena Kolumbika. No, mentor je pa recimo iz Japonske, tako da potem se ful doskrat tudi merimo v teh kulturah, pač koliko je pri nas v Evropi recimo, koliko je na Japonskem, koliko je v Tajvanu, pač kakšne so navade. Tako da ja, je ful sproščeno vzdušje, tudi sama predavanja potem so ful zanimiva, itak je pa fajn, ker je večinoma potem praksa, torej on nam na kratko recimo razloži teorijo, potem se pa kar spravimo na program in pač delamo. In kaj imamo ta mesec? Videli ste nekaj, da sem delala, torej, da smo imeli en unit je bil risanje. Ste videli, da sem tiste hribe risala, pa potem tisto sliko Mother Nature, torej mati narava. Drugi unit je bil namenjen barvam, smo malo eksperimentirali z barvami. In kar delamo zdaj ta unit je pa ful pomembno, zaradi tega, ker delamo to, kar naj bi pač grafični oblikovalec počel. Dobili smo navodila in sicer imamo fake stranko, se pravi izmišljeno stranko. Naj bi šlo za osebo Amilija, ki namerava čez 2 meseca odpreti takeaway restauracijo. Veganska restauracija v Surfersu, se pravi naj bi bil kao pač tak poletni vibe, surfanje in tako naprej, ampak ja, veganska restauracija in pa okolju prijazna, tudi kar pomeni, da so eko, da uporabljajo reciklirane materiale in tako naprej. Kratka, ja, dobili smo podatke, kakor da bi imeli resnično osebo, ki je pri nas naročila, da jim izdelamo branding oziroma pač ja, logo in pa vizitko. Potem nam je mentor tudi razložil cel proces, kako moramo mi to narediti. Torej, naredili smo si najprej ta plan za branding, kar pomeni, da smo razčlenili, kaj točno moramo narediti. Naredili smo si tudi urnik, torej nek timeline, v kolikem času naj bi kaj naredili, skratka plan. Tako da ja, no, mi smo to tudi potem vse v šoli naredili. Na zadnje, torej prejšnji teden, smo začeli z ustvarjanjem logotov in hkrati smo se učili sam program Illustrator. In jaz sem zdaj par logotov naredila, zdaj vam bom pa tudi pokazala malo, kako to zgleda. Dejte mi v komentarje napisati, kjer logo vam je najbolj všeč. Še eno me zanima tako malo vaš feedback, no, kako se vam zdi, no, če vam je všeč ali se vam zdi brez veze ali tako. Ker ja, jaz zdaj nabiram to prakso in seveda si želim biti uspešna, Ana. Nač, jaz se bom zdaj tu lotila, ker moj plan za danes popoldan je, da jaz to naredim in
da ne bom potem v zadnji moment to delala. Tako da, evo, grem v delo. Tole je pa potem končni izdelek, torej moj logo v barvah. Sem izbrala takšne poletne barve. Potem pa imamo črno-belo verzijo in pa obratno verzijo s temnim ozadjem. To je pa prvi del vizitke. Sem zbrala to temno ozadje, da je malo bolj polno. In pa zadnji del vizitke z vsemi podatki. Kako vam je všeč? Šole je konec in naj vam povem, da tista nezadostna ocena, v bistvu niti ni bila nezadostna ocena, ampak smo ugotovili, da smo imeli v bistvu vsi isti problem in da je bila napaka v sistemu in zaradi tega nismo mogli uploadati stvari gor, tako da nič tazga. Zdaj bojo to odpravili težavo in bomo potem lahko spet uploadali to, kda. Je Luka rekel, da me zdaj pelje na sladoled, ker sem tako pridna. Ne, v bistvu mi bo zdaj často sladoled še zaradi tega, ker sem ta prva videla koalo, ne, ko sem se šla stav. Tako da gremo na sladoled. Danes sva surfala, tako da sva ful dobre volje. Dan se je dobro začel, še boljše se nadaljuje. Dobila sem paket.
In zdaj vam bom pokazala, kaj je tukaj notri, ampak nekaj za mojo srečo, pa za Lukato v mir. Bomo odprli paketek. Evo jo, lepotičko. Joj. Končno sem dobila kafetjerco. Namreč, ja, videli ste, da sem si kupila coffee machine, kar sem bila zelo, zelo srečna in vse, ampak sem zelo malo ugotovila, da ne vem, ima neke probleme tista mašina. Tako, 2 sekunde lahko počakaš. V glavnem, tisto sem pol prodala in zdaj sem rekla, da si bom enostavno privoščila dobro staro kafetjerco. In jaz komaj čakam, da bom skuhala kavo. Danes popoldan bo že zalaufala. Je pa črna, da gre k najini kuhni, lepo, da se poda. In hvalej, da nisem samo ene stvari naročila, sem naročila še eno zraven. Ljubko. Me spod izpovedala, pravi, da kupujem neumnosti. Niso neumnosti, to je zato, da bom jaz to malo vesela. V glavnem kupila sem tako šalčko za kavo. Plus tega, da tu je medvedek. Tako da ja, to je kočevski medvedek. Zato sem naročila, da bom imela malo nostalgije. Bom pol skuhala kavo, pa pokažem. In danes bom lahko naredila penco tudi. Ful dobro. Zdaj pa moram iti hitro pospraviti stanovanje, skratka spucati malo in to, ker zvečer pride moj veliki brat na obisk. Midva se že ful veseliva, jaz po mojo še toliko bolj. To je to. To je kava. In pa naprej v te lepe šalčke narast. Bova danes pila ledeno kavo. In tako je vroče. Se sprašujete, kaj je novega? Crknul nama je avto. V glavnem, jaz ne vem, Mr. Coffin se je odločil, da bo protestiral očitno. Mogoče je tudi napaka, da sem mu dala takšno ime, ne? Mr. Coffin druga, ker očitno ga bova malo pokopala, ali jaz ne vem. Avto se je pregrel. Sej ne, da bom zdaj skle govorila, kaj je bilo in tu, ker se res tako nič ne spoznam na avte. Ja, crknu je. Luka je kupil potem to hladilno tekočino in to in probamo nekaj uštimati. Ampak ja, ne zgleda dobro, sploh ne in plus tega, kakor sem rekla, moj brat pride, prihaja. In nama je tu zdaj pokvarilo malo načrte. Skratka, jano, ni dober. Mislim, da ga bova pač peljala k mehaniku in da vidimo, kakšna je situacija. In potem od tukaj naprej.